poročevalka iz različnih krajev. Jaz mislim, da so pomembne zgodbe, ki nas v tistem trenutku prevzemajo, ki v bistvu fascinirajo ljudi, ki jih skrbijo, in te zgodbe zanimajo tudi mene, ker sem prepričana, da moramo iz prve roke ljudem poročati o tem, kaj se dogaja na kriznih žariščih. Včasih so ta na Bližnjem vzhodu, žal večinoma so ta na Bližnjem vzhodu, tokrat sredi Evrope. Najprej je bil tisti šok. Sama imam kar nekaj prijateljev v Kijevu in smo se še dan prej pogovarjali, ko so vsi rekli, ne bo nič, ne skrbi. In potem naslednje jutro šok, da se je v bistvu vojna začela, da se je dejansko sredi Evrope začela vojna. In zelo hitro je bilo jasno, da se seveda piše zgodovina, o tem se bodo pisali učbeniki tudi v Evropi, tudi v Sloveniji seveda, in tega ne kaže zamuditi kot poročevalec, ki sem pač delala res veliko kriznih žarišč, bi mi bilo žal, če tega pač ne bi sama videla z prve roke v prvi vrsti. No, sama sem se zanimala za to nekaj časa prej, preden se je začela vojna, ko je vrag vzel šalo, kot se temu reče po domače, potem pa je urednica Rebernikova me prosila, če bi mogoče pa vseeno šla. Ko prideš tja, je vse zgodba. Vse, kar vidiš, je zgodba. Potem moraš samo narediti neko selekcijo, kako to povezati v neko celoto, da lahko ljudem poveš, kaj se res dogaja. Ampak dejansko, takoj ko stopiš čez mejo, vidiš ljudi, vidiš begunce, vidiš avtomobile v vrsti, vidiš prostovoljce, vidiš, kako težko je v bistvu se premikati. Sama sem prečkala mejo zelo hitro, torej takoj skoraj da na tromeje med Belorusijo, Poljsko in Ukrajino. In potem sem v bistvu tam obtičala in sem se morala premikati vse do Lviva po ukrajinski strani. Torej, na poljski strani bi to bilo zelo hitro, 2 uri verjetno. Na ukrajinski strani je to trajalo 12 ur, 10 nadzornih točk. V vsaki nadzorni točki vsi iz avtomobila, vse so nas pregledovali, papirje, vojaki izjemno v stresu z uperjenimi puškami. Sama sem prečkala mejo že iz Poljske v Ukrajino z morda 10 ljudmi, študenti, ki so študirali na Poljskem, v Romuniji, na Madžarskem in so se vračali, ker so želeli pač priskočiti na pomoč svojim sodržavljanom in se boriti za Ukrajino. Tako sem v bistvu potem potovala z enim duhovnikom in še z 2 puncama, prostovoljkama, ki so v bistvu peljali v Lviv z Poljske pomoč, različne dobrine. Sama sem sedela celo noč na vrečah toaletnega papirja in plenic. Tukaj se z nočnim vlakom vozimo proti Kijevu. No, za pot po zračni liniji dolgo manj kot 100 km potrebujemo 6 in več ur. Zdaj se približujemo predmestjem prestolnice in opozarjajo nas, da zavese morajo biti zagrnjene, kajti tudi vlaki bi lahko bili tarča napadov ruskih sil. Vemo, da je infrastruktura, železniške povezave so že bile in seveda uničena sta vsaj 2 železniška mostova. Noben konflikt ni enak drugemu, seveda imaš neke izkušnje, kako se odzivati, kako reagirati v situacijah, kako se pač ne razburjati oziroma ne delaš panike za vsako stvar, ampak nekako poznaš ta drill, če tako rečem, kako se ljudje odzivajo v teh situacijah in to je v bistvu fascinantno. Jaz sem spoznala kar nekaj Ukrajincev, izjemno bogatih družin tam, ki so skušali na vse načine priti iz države, imeli so 10 000 evrov, da bi pa jim to ni nič pomagalo. Torej ljudi, ki bi jih mogoče kvečemo srečala kje nadaljavo, naenkrat z njimi lahko 3 ure po noči sediš in se pogovarjaš in se v bistvu veseli, da se nekdo z njimi pogovarja. Tukaj nekako se vzpostavi neka neverjetna povezava z ljudmi, ki je v nekih normalnih situacijah ne moreš v bistvu vzpostaviti. Tukaj se približujemo kraju Žitomir, odkoder prihajajo ravno kar novice o še enem napadu in sicer tarča naj bi bila tamkajšnja šola. Dejstvo je, da je to seveda informacijska vojna. Treba je razumeti, da je Ukrajina v vojni, da je to država, ki je napadena. Jasno je, da ti mediji delujejo drugače kot v mirnih časih, ne? In s tem ni nič narobe v tej situaciji, ko je država v tako kriznih razmerah. Želijo nekako vzpostaviti kako naj rečem, neko situacijo, v kateri bodo ljudje verjeli, da je mogoče zmagati. In Ukrajinci so to res uspeli. Tukaj je Zelenskemu, ki ga večina ljudi pred vojno ni jemala resno, uspelo povezati narod. To, kar je Putin
verjel je, da bo on razdelil Ukrajince, da se bo avtomatsko ljudje, ki govorijo rusko, poistovestili z Rusi. Ampak to se ni zgodilo, kar je presenetilo tudi mnoge Ukrajince, da je ta napad izjemno združil Ukrajince. In to je verjetno bilo tudi zame največje presenečenje, kako so ljudje iz Harkiva, ki velja za rusko govoreče mesto, kjer 1/3 prebivalstva ima sorodnike v Rusiji. In ti ljudje so potem prihajali iz Harkiva v Kijev in potem v Vinico in te kraje, kjer so v bistvu si poiskali zatočišče v hotelih in so rekli, šele zdaj se zavedamo, da smo Ukrajinci, da smo dejansko Ukrajinci, tudi če govorimo rusko, to še nič ne pomeni. In to se je prvič pokazalo, da dejansko v bistvu to, da ljudje, kateri jezik govorijo, jih ne definira kot njihove narodnosti. To je bil še eden v vrsti alarmov za zračne napade tu v Žitomirju, kjer smo, kot ste lahko videli, tukaj moraš v bistvu vedno biti pripravljen, da se odzoveš na kakršnokoli situacijo. Da se odzoveš na to, da ne bo prostora, da ne boš mogel prečkati nadzorna točka, da boš nekje čakal 4 ure in da bo nekdo streljal na tvoj avto. Vse to se lahko zgodi in se zgodi običajno. In potem pač na to moraš odreagirati. In res moram reči, da tukaj je pač to 24 ur na dan si res skoncentriran in na preži in ves čas v bistvu v neki pripravljenosti. Tako da ko sem, ne vem, šele prišla v Vinico po 5 dneh in sem lahko tam v hotelu prespala eno noč, sem šele začela razmišljati in srečala te družine in otroke. Šele takrat sem začela razmišljati, kako je Oskar, kje sem jaz, a je to prav. Te dileme. V bistvu po resnici povem, da se že mogoče 2 leti ne morem toliko umiriti, da bi kakršenkoli film pogledala do konca. Skratka, misli mi begajo prehitro. Prebrala sem v drugo 2 Jančarjevi knjigi, kar mi je uspelo in kar je bil velik uspeh, ker se mi je dogajalo zadnje čase, da sem prebrala eno poglavje ene knjige, drugo poglavje druge, tretje poglavje tretje in nikoli nisem mogla se dovolj zbrati, da bi lahko v bistvu pač nadaljevala neko zgodbo. In to je žal verjetno posledica tudi teh nemirnih časov, na eni strani izkušenj iz različnih konfliktnih območij in na drugi strani nemira, ki ga je zagotovo prinesel tudi čas covida.